Opozarjamo na to, da je določena količina jeklenk bila predana na trg, brez da so bili ventili do konca pritegnjeni. Jeklenke so bile sicer vse preskušene in tesnijo, tako da nevarnosti za uhajanje plina ni. Vendar je treba upoštevati pravila za priklapljanje jeklenke. Iz tega razloga smo se odločili, da obvestimo javnost, da je potrebno pri priklapljanju jeklenke upoštevati navodila, kot so izdana in pripravljena za tak primer. Namreč pri priklapljanju jeklenke je treba paziti, da je pred priklopom jeklenke zaprta jeklenka, ki jo nameravamo odklopiti, kot tudi jeklenka, ki jo nameravamo priklopiti. Komaj tedaj odvijemo ventil na jeklenki, regulacijski ventil na jeklenki, ki jo mislimo zamenjati, in na njeno mesto postavimo matico. Zdaj govorimo o tisti, ki jo priklopimo. Pred priklopom jeklenke v skladu z navodili privijemo ventil, prekontroliramo, če je ventil zaprt. Zaprto je dobro naznačeno na vrhu ventila. Šele tedaj z orodjem odvijemo matico in priklopimo regulator. Pri regulatorju pazimo, da smo zamenjali tesnilo regulatorja, in ko smo spoj utrdili z orodjem, prekontroliramo spoj še z milnico. V primeru, da se na spoju med jeklenko in regulatorjem ali sicer pojavijo mehurčki, je potrebno ventil zapreti, ločiti jeklenko in regulator ter ponovno postaviti in zaviti zaščitno matico. Tako jeklenko potem postavimo na prosto in pokličemo distributerja. Gospod Denac, kako pa ste ugotovili, kako se je to zgodilo, da prišlo do tega? Pred kontrolo tesnosti na specialnem Dregerjevem aparatu je potrebno rahlo odviti ventil. Zaprto jeklenko naprava pregleda in preskusi. In za napravo delavec, ki je bil dodeljen na to delovno mesto, ni zaprl vseh ventilov. Ko smo to ugotovili, smo v skladu z internimi standardi in predpisi analizirali stanje in o zadevi obvestili javnost. Kaj pa delavec, se mu je oprostilo, je bil opozorjen? O tem je prehitro govoriti, delavec je do nadaljnega z tega delovnega mesta odstranjen, na tem delovnem mestu ne dela, kot tudi kontrolor ne. Koliko jeklenk približno je to v številki, ta del jeklenk, bi mi znali mogoče povedati? Tega dne je bilo napolnjeno 900 jeklenk, del od tega ni bil popolnoma tesen. Oziroma ni imel zaprti ventilov. Jeklenke tesne, ventili pa niso bili popolnoma zaprti. Ocenjujemo, da gre pri tem za eno manjšo število jeklenk.